Ampak sami objekti nikoli ne pomenijo nič, če ni vsebin, ne, ker nismo zgradili spomenika, ampak so bile obnovljene, tako rekoč kulturno-zgodovinski zanemarjeni objekti. Pomembno je, da smo danes dobili predstavljeno eno bogato vsebino ob bogatem lutkovnem programu, ki bo zdaj seveda kuratorsko in ciljano vodena, tako da bo res za vsakega, od otroka do seveda odraslih ljudi, za kakršnekoli različne interese, zanimive kulturne vsebine. Hkrati pa postaja tudi ta točka povezana z ostalimi kulturnimi in turističnimi vsebinami, ki so v bližini. Tukaj smo zdaj priča seveda nekem novi četrti, zato tudi kulturna četrt Minoriti, ki se ne bi omejila samo na zgradbe, ki so znotraj minoritskega kompleksa. Če začnemo že tako rekoč ob Dravi, lahko ali pa od glavnega trga. Na glavnem trgu je že živahna židovska četrt, potem pridemo do vodnega stolpa, če gremo proti Dravi, pridemo do hiše najstarejše trte, muzeja najstarejše trte in seveda do tega minoritskega kompleksa. In če gremo še malo naprej, imeli bomo tudi obnovljene objekte ob naši tržnici in prenovljeno nabrežje reke Drave. Mislim, da se novi Maribor na najstarejšem delu, kjer je Maribor v bistvu začel prebujati oziroma se je že prebudil.